Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v še eni tedenski izdaji na televiziji Celje. Tokratno namenimo otrokom. V tem tednu je teden otroka, zato bo prva gostja ravnateljica osnovne šole Lava Marjana Kolenko. Drugi del oddaje pa namenimo drugi gosti. To je direktorica regionalne razvojne agencije Savinjska Bojana Stopišek, s katero bova predstavila nedavne otvoritve kolesarskih povezav. V nedeljo smo otvarjali povezavo Celje-Štore-Šentjur. Ampak gremo po vrsti, najprej se posvetimo otrokom. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa ob sebi pozdravljam prvo gostjo tokratne tedenske izdaje, ravnateljico osnovne šole Lava, Marjano Kolenko. Marjana, živ, lep pozdrav. Lep dober dan želim. Omenil sem, da bova danes govorila o prav posebnem tednu. Tedno otroka, ki poteka od 7. do 13. oktobra in to menda že več desetletij, nekje sem zasledil podatek, da mislim, da že kar 70 let zadeva traja. Ne vem, koliko časa sicer, vem pa, da zelo redno spremljate takšne dogodke tudi pri vas, na vaši osnovni šoli, pa bi mogoče kar predstavila, kako ste se lotili tedna otroka letos. Menda ste zadevo že v petek začeli, torej še prednji je bil uradni začetek, ne? Ja, res. Čeprav, a mi dovolite, da grem nazaj na tistih pred 70 leti? No, demo, ja. Mogoče pa prvo, da greva mogoče za tiste, ki sploh ne vedo, a tedna otroka obstaja. Tako je. Ne, pa nekaj drugega je zelo pomembnega. Namreč 70 let res traja, torej ta teden otroka, ki je pa nastal seveda v absolutno drugačnih okoliščinah, kot je danes. In zato je mogoče ta zanimiva primerjava. Takrat veste, da otroci niso imeli niti slučajno toliko pravic in toliko teh lepih trenutkov, kot jih imajo mogoče danes te druge generacije, ampak kljub temu se je ves čas pa ugotavljalo, da potrebujemo teden otroka zato, da v javnosti povemo, da so otroci tisti, ki so izjemno pomembni zaradi tega, ne zato, da bi se samo igrali, da bi se samo zabavali, ampak predvsem, da bi se zavedali, da so otroci tisti, za katere moramo odrasli poskrbeti na večjih ravneh. Tako ekonomsko, socialno, čustveno, duhovno, duševno in še kako. In zdaj smo spet v situaciji, ko to še kako zelo potrebujemo. Zdaj pa grem na to, kar sem rekla, da smo mi vsa leta obeležujemo teden otroka, ker je izjemnega pomena, prav tudi zaradi tega, da je ta teden dejavnosti drugačen. Ampak drugačen predvsem z tega vidika, ne da bi se zdaj res, kot sem rekla, samo zabavali v šoli, ampak predvsem učili na drugačne načine, da bi mogoče otroke le kljub temu bolj osredinili in jih osredinimo v srčiko dejavnosti, torej tudi pouka, da ga sooblikujejo, da je več ustvarjalnosti na razpolago, da otroci tudi sami predlagajo aktivnosti, ker vemo, da ta del v šolskem prostoru seveda manjka v celoti. Zato si mi vedno tako naredimo, da je ta teden otrokom na razpolago, torej več teh radovednosti, več ustvarjalnega vidika in pa seveda mi začnemo z dnevom, to je kulturni dan, ki ga mi imenujemo 8 krogov odličnosti, v katerem odkrivamo 8 odličnih osebnostih lastnosti vsakega človeka, ki jih potrebujemo tako menedžeri, kot pa seveda krasno je, da otroci to vedo, da so to lastnosti, ki jim bodo nekoč pomagale, da bodo lahko samostojni, krasni ljudje, če hočemo, da so to lastnosti, ki jim bodo vedno prišle prav. Zato smo v petek tudi otroke od 4. razreda naprej popeljali na ogled filmske predstave, torej in gradili teh 8 krogov odličnosti, kjer so seveda pridobivali o predanosti, ko so se otroci recimo v filmu Igrišča ne damo predano borili za to, da jim ne bi vzeli njihovega tistega temelja, ko se reče, otroštva, tam, kjer se lahko izvaja igra, kjer se lahko družijo, kjer se lahko zabavajo, kjer se lahko imajo lepo. In smo mi teh 8 krogov odličnosti, torej skozi film
film dejansko povedali, kaj to predstavlja in kaj je v filmu videnega. Mm. Potem v ponedeljek smo nadaljevali z dnevom ustvarjalnosti in igre. To naredimo vsako leto, tudi zaradi tega, da otroci izberejo aktivnosti, da pogledamo, kakšne igre so včasih tudi obstajale, kaj je to danes. Otroke obišče tetka jesen, v prvo triado pride, vemo, da je tetka jesen tista, mm. ki prinese, ne vem, darove, kaj se vem, pa jih kuharce počastijo, pa tako spečejo jabolka, pa spečejo seveda ne kakšno sladico za popestritev in pa seveda za dodatek. In tako nam ta teden poteka na drugačen način. Vse do tistih dnevov dejavnosti, ki jih tudi gradimo, da otroke peljemo, ne vem, eni bodo šli, ne vem, v center varne vožnje, eni bodo šli, ne vem, na Vransko v muzej. Tako da imamo dejansko teden v sproščenem vzdušju in predvsem v vzdušju tega, da se otroci na drugačen način učijo. Tako. Obstaja pa tudi krovna tema. Vsako leto določijo. Letos je otrok nepopisan list. Ja, tudi nas je malo presenetila sicer ta tema. Jaz moram reči, da ko sem pogledala temo, ja, ampak otroci so, ja, ker je tak zelo splošna je, ampak hkrati ponuja pa res izjemno bogatstvo možnosti, kaj se lahko dejansko tako strokovnjaki pogovarjamo v povezavi z otroki, pa kaj tudi otrokom omogočati. Prej, ko sem govorila o tej bogati biri, torej različnih dejavnosti, da so lahko ustvarjalni, da so lahko, ne vem, sami so oblikujejo učni proces v teh, da so lahko tudi učenci, učitelji, da kako uro oni pripravijo. To se mi zdi, da ravno ta nepopisan list s tem začnemo bogato pisati. In zato, da je tema hkrati tako neobičajna, ampak hkrati pa dopušča izjemno veliko možnosti te kreacije. Kreacije, da bi se začeli res odrasli pogovarjati, koliko danes otroci sploh še imajo na razpolago igre. Koliko otrokom dovolimo, da so otroci? Koliko jih odrasli ne obremenjujemo, so veste, z vožnjo, od dejavnosti do dejavnosti, ker mislimo, da otroci to potrebujejo. Otroci potrebujejo danes vse kaj drugega, bi upala reč, kot mogoče ravno te stvari, ki je pa sodobna družba, tržno naravnana družba, ki otroke bogato trži. V svoj namen, z drugim ciljem, starše zapelje, da si mislijo, da otroci ne bodo srečni, če vsega tega ne bodo imeli na razpolago. Zato je ta nepopisan list hkrati torej nam velika zaveza, da tja zapisujemo prave stvari, prave odločitve. To smo pa v šolah, ko dajemo možnosti za te aktivnosti, ampak ne samo v tednu otroka. To želim takoj razbiti. Teden otroka gre samo za ozaveščanje v bistvu nas odraslih. Da so otroci tukaj in da jih je treba videti in da jih je treba slišati in da se je treba z njimi ukvarjati in da jim je treba dovoliti, ponovno poudarjam, da so otroci. Ne pozabiti. Mi danes otrokom premalo dovolimo, da bi imeli tudi prosti čas. Tisti čas, ki nima strukture, tisti čas, ko enostavno lahko grejo na dvorišče, lahko grejo, ne vem, k sosedom nekaj početi in delati, tega ni več. In tu je tudi tista razlika, ko sem prej rekla na začetku, kaj je bilo pred 70 leti in kaj je danes. Tako da bi upala reči, da vmes smo že bolj znali prisluhniti otrokom, smo imeli eno obdobje, ko smo res z otroki znali početi drugačne stvari, ne v tednu otroka celo leto. V šoli, pa tudi doma so sledili temu. Šole so včasih tudi narekovale domači tempo, ki ga danes ne več. Danes starši v bistvu veliko krat želijo, da bi se šola prilagajala vsem njihovim popoldanskim aktivnostim, kar seveda ne zdrži, so veste, otroke oropaš temelja, to je pa znanje, ki ga pa lahko dobi samo tukaj. Zato ocenjujem, da potrebujemo tedne otroka in te nepopisane liste, da se zavemo, da moramo v konceptu šole in domačega dela veliko spremeniti. Da moramo več podarka dati tega druženja otrokom, z otroki. Ne tako, da res tekamo od aktivnosti do aktivnosti, od treninga do treninga, od vaje do vaje in na koncu počrto, ko potegnemo, pa rečemo, kakšni otroci bodo ti čez nekaj let. Jaz se to mnogokrat vprašam. Pa veste, zaradi česa? Ker ti mladi bodo res nekoč oblikovali našo družbo. Živeli bomo skupaj.
In bo zelo pomembno, kaj bo na tem nepopisanem listu se zapisalo, zarisalo, zasidralo skozi ta leta šolanja in seveda skozi vsa tista leta, ko se človek najhitreje razvija. Vemo pa, da se najhitreje razvija ravno v obdobju osnovnega šolanja. To je najhitrejši razvoj otrok. Do vstopa v šolo otroci naberejo en drug čustveni kapital, torej ta del, ki ga seveda vidijo doma kot v družinskem okolju, v vrednotah in še večem. V šoli pa potem temu dajemo strukturo in podlago in tu se otroci seveda razvijajo na več nivojih in tu bi si želela, da teden otroka ne bi bil samo teden otroka. Tako. Podobno kot pri drugih praznikih, neko radi poudarjamo, praznik isto ni zdaj vam praznik, ne, ampak ne hodite na pokopališče samo za 1. novembra, ampak se spomnite na bližnje, recimo celo leto ali pa kaj podobnega. Točno, ne. Jaz bi si pa želela, da bi to bilo praznovanje. No, pa no, veste zakaj? Ne, pa veste zaradi česa, pa nisem mislila tako, da bomo doma in se zabavali, ampak praznovanje v tem duhu, da slavimo osnovi življenje, da slavimo tudi to, kako pomembna je bližina. Namreč za to potrebuješ čas. Ne, mogoče, da razbremeniš nekih silnih aktivnosti takrat, to, ki so ciljno zasnovane, ki nas ženejo, da kljukice delamo po ciljih, ali smo vse osvojili ali ne, da mogoče je pa res to priložnost, da bi praznovali, ko se reče, ampak jaz bi rekla, kar praznovali življenje, znotraj katerega bi otrokom kazali, kaj vse življenje lahko je. Tako. Gospa Kolenko, mogoče za konec, pa še tole, pri vas na osnovni šoli Lava imate vedno pestro dogajanje. Ne? Pred nedavnim smo imeli, ste imeli to tradicionalno dogajanje s pticami miru. Ja. Zdaj je teden otroka. Kaj pa sledi kaj v bližnji prihodnosti? Prepričan sem, da pripravljate še kaj zanimivega in pestrega. Zagotovo. Že prej sem omenjala, kako pomembno je, da otrokom ponujamo celovit razvoj osebnosti. To vedno znova poudarjam, ker šola je z učnimi načrti zelo ciljno naravnana v smeri doseganja rezultatov. Primerjave, ne vem, so veste pa ocenjevanja in tako naprej. Mi pa želimo, da otroci pri nas dobijo res možnosti, da se zavejo vseh plasti osebnosti. Zato tudi vse to počnemo, ker časih rečejo, pa kaj kar naprej nekaj počnete. Ne, vemo, zakaj nekaj počnemo. In v nadaljevanju zagotovo naša 9. rastoča knjiga. Tej posvečamo zdaj kar nekaj časa, tudi otroci jo sooblikujejo in to so priložnosti, da otroci dajo svoja razmišljanja. Potem sooblikujejo seveda zaposleni, tudi starši, zunani, številni, naši gosti. Je. Tako da v mesecu novembru upamo, da nam bo uspelo, ker je šolsko leto zelo naporno in imamo seveda tudi kadrovske težave in še kaj, da nam bo uspelo, da bo luč zagledala torej 9. rastoča knjiga, na katero smo pa res izjemno ponosni. In letos se posvečamo pravzaprav nepopisanemu listu. Zanimivo, kako se nam vedno stvari ujamejo, brez da bi vedeli, da se bo nekaj zgodilo. Namreč mi bomo posvetili to knjigo prav človeku, barvamo človeka. Torej pomeni, kako pobarvati z vsemi barvami, se reče v prenesenem pomenu, seveda dobro osebnost. Kako jim dati priložnost, kje so možnosti, dotikamo se vrlin človeka. Potem, ko sem prej omenjala 8 krogov odličnosti, vrednot, ki so pomembne, vseh številnih kompetenc, ki so nujno potrebne, da bodo otroci nekoč stali na lastnih nogah. To je najbolj pomembno, da bodo lahko skozi to, da stojijo na lastnih nogah, pa tudi svobodni. Tako. Da bodo imeli svobodno misel. Pomagati toliko, moramo postaviti dobre temelje, da bodo potem oni lahko temelj nove družbe. Recimo. Tako je, točno tako je. Tako da to lahko pričakujete. Tako. Gospa Kolenka, hvala za obisk, hvala za vse dobro, kaj počnete z otroki na osnovni šoli Lava. Pa naj bo tale teden otroka dobra popotnica za vse ostale projekte. Hvala lepa, hvala tudi za povabilo. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti.
Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa ob sebi pozdravljam naslednjo gostjo tokratne tedenske izdaje. Ja, v preteklem tednu oziroma konec preteklega tedna je bilo zelo pestro, otvorili smo novo kolesarsko povezavo Celje Štore Šentjurjes, pa ob sebi pozdravljam torej gostjo Bojano Stopinšek, direktorico regionalne razvojne agencije Savinjska. Živjo, lep pozdrav. Lepo pozdravljeni. Tako, ja, pestro je bilo že to nedeljo, sicer v začetku septembra ste odprli kolesarsko povezavo od Celja do Žalca, pa bi mogoče preden greva na tole Šentjursko, ki sem omenil kot zadnjo, torej še dober mesec nazaj, k Žalcu, ali pa ne, takle bova naredila. Najprej bi vas bolj splošno vprašal, ne? Kakšna je sploh vloga pri izgradnji in otvoritvah teh kolesarskih povezav regionalne razvojne agencije Savinjska? Zveni kot neka povezovalna vloga. Ne? Ja, mi kot regionalna razvojna agencija Savinjska skrbimo za razvoj 31 občin. To pomeni, pokrivamo občine od Solčave do Rogatca, od Šoštanja do Laškega. Delamo skupaj z območnimi razvojnimi partnerji in jaz sem v bistvu še prej na prejšnjem delovnem mestu, to pomeni kot koordinatorica območnega razvojnega partnerstva v Srednje Celjsko v okviru Simbija, pred 11 leti štartala z lobiranjem in pa umeščanjem daljinskih kolesarskih povezav, ker smo pač razmišljali, če hočemo narediti ene daljinske regijske kolesarske povezave, jih ne moremo zaključiti na občinskih mejah. Seveda. Če jih ne moremo zaključiti na občinskih mejah, to pomeni, da rabimo eno skupno projektno dokumentacijo in takrat smo izvedli javna naročila za idejne projekte in sicer Celje Štore Šentjur, Celje Laško, Celje Vojnik Dobrna, Celje Žalec, potem v naslednjih letih kasneje pa me je oziroma nas je Direkcija za infrastrukturo prepoznala kot enega koordinatorja, to pomeni eno vez med 31 občinami Savinjske regije in pa direkcijo na drugi strani. To pomeni, da je en vezen člen, s katerim se glede kolesarskih povezav pogovarjajo z našo regijo. Lani sem potem nastopila 4-letni mandat kot direktorica regionalne razvojne agencije Savinjska in takrat sem v bistvu to nalogo po funkcijo prenesla na to družbo. Uh-huh. Aha, ok, zanimivo.
Pa mogoče tole eno tako kar malo direktno, iskreno vprašanje. Ne? Pri te izgradnji so, kot pri vseh izgradnjah, so pomembna sredstva, finančna. Ne? Pa bom tako vprašal, brez evropskih sredstev bi se vozili po teh kolesarskih povezavah? Realno. Verjetno zelo težko. Mm. Je pa res, da takrat, ko smo štartali z idejo, z vizijo, nismo imeli za to rezerviranih nobenih sredstev. V državnem proračunu je bil za ta namen je bilo 300 evrov. No, mogoče ravno govorim, toliko, da je bila odprta proračunska postavka. Potem pa z eno vztrajnostjo, pa tudi v bistvu z željo posameznih občin, da so financirale projektno dokumentacijo, smo si odprli marsikatera vrata. Še v preteklih dogovorih za razvoj regij lahko rečem, da so tudi tisti ta glavni rekli, da za kolesarke nikoli ne bo evropskega denarja, potem pa so se stvari vmes spremenile. Spremembo operativnega programa, in mislim, da je bilo okrog leta 2017-2018, pa so potem občine prepoznale in so kvote iz dogovora za razvoj regij v vrednosti več kot 20 milijonov evrov namenile za kolesarke v Savinjski regiji. Treba je pa povedati, da ravno zaradi zelo dobrega in tvornega sodelovanja z Direkcijo za infrastrukturo so oni vstopili tako z naročilom projektne dokumentacije, to pomeni projektov za izvedbo, ter zelo velik del sofinanciranja. Če primerjamo zdaj tele kolesarke, ki jih odpiramo v letošnjem letu, skupna njihova vrednost je 56 milijonov evrov. To pomeni, da dobršen del oziroma več kot polovica sredstev je šlo iz državnega proračuna. Tako. Verjetno vprit je šla tudi ta, bom rekel, evropska usmeritev proti zeleni politiki. Ne? Tukaj se veliko podarja ta trajnostni razvoj in te benefiti, ki prihajajo z temi kolesarskimi stezami. Bojana, mogoče k tem bolj splošnim temam še, zdaj pa greva malce opisati za vse tiste, ki morda ne vedo, ki se še niso peljali, torej k opisu kolesarskih povezav, ki ste jih odprli. Torej v začetku septembra od Celja do Žalca, pa bi malce predstavili tisto povezavo najprej. Ja. 6. septembra smo odprli traso od Tako. Celja do Žalca, ker projekt še ni zaključen, do naslednjega maja, to pomeni do maja 2025, nam manjka še postavitev mostu Špica. To je del te povezave. Dolžina je dobrih 11 kilometrov, vrednost 4,5 milijona evrov, vmes so v bistvu tri premostitve. Je pa posebnost te kolesarke in predvsem to, da je umeščena na visokovodne nasipe, kjer je Direkcija za vode dala pogoj, da se lahko izvede izključno v makadamski obliki, tako da tukaj pač nimamo asfalta, razen to, kukor se omaknemo na lokalne ceste, je pa speljana v bistvu po levem bregu Savinje in je taka prijetna, ni zdaj zelo hitra, ker je makadam, prijetna je pa v smislu samega okolja. Tako. No, minuli konec pa smo odpirali, torej v nedeljo, pa sicer že za sredi septembra, tudi mislim, da 15. septembra, načrtovano otvoritev še druge, torej v drugo smer, proti vzhodu, Celje, Štore, Šentjur. Torej, skoordinirati je bilo tokrat pa kar potrebno kar tri občine. Celje, Žalec prej, zdaj pa Celje, Štore in Šentjur. Kako je potekal ta projekt, katere stvari bi pa tu izpostavili? Ja. Z idejnimi projekti smo začeli pred 11 leti. Veliko je bilo tudi variantnih rešitev. V prvi vrsti, potem ko smo imeli zaključene idejne projekte, smo skupaj z Direkcijo za infrastrukturo izvedli predstavitve lastnikom zemljišč, ker jih je bilo kar precej, predvsem v občini Štore in pa Šentjur. Potem smo se z Direkcijo za infrastrukturo dogovorili, da so oni naročili PZI dokumentacijo,
občine pa so pridobivale zemljišča in tukaj so se res tako sodelavci na občinah kot tudi župani zelo namučili, da so vsa ta zemljišča pridobili. Potem, ko smo to umestili v dogovor za razvoj regije in v bistvu tudi, ko je direkcija dobršen del sredstev do sofinancirala, smo zdaj v bistvu pri zaključku, kljub temu, da se je uporabljala, se je že kar nekaj časa pred uradno otvoritvijo, tako da zdaj sledijo še odkupi zemljišč po dejanskih izmerah, kar je v bistvu tudi direkcija za infrastrukturo že pristopila. Tako. Pa zdaj pa mogoče še eno bolj splošno vprašanje spet, zakaj je izgradnja povezal dobra, oziroma kakšne so te prednosti? Zakaj moramo to spodbujati? Ja, kolesarske povezave imajo več učinkov. Če pogledamo z vidika okolja, manj je porabe fosilnih goriv, manj je izpušnih plinov, manj je delcev PM10, kar pomeni, da vplivamo na kakovost zraka. Če pogledamo na ta družbeni vidik, za šport, rekreacijo, počutje, dobro počutje, zagotovo prideš bolj sproščen, pa bolj nasmejano službo, če lahko za pot v službo uporabiš kolo. Pa tudi, jaz mislim, da se otrokom v Štorah se je odprl svet, ker zdaj lahko grejo v slaščičarno varno v Šentjur oziroma v Celje, prej to ni bilo mogoče. Z vidika prometne varnosti zagotovo, da smo naredili zelo velik korak naprej, ker prej je tako za družinsko kolesarjenje ali za bolj specialno kolesarjenje zagotovo bila povezava med temi kraji zelo nevarna. Po državnih cestah, po lokalnih cestah pa v bistvu niti ni bilo. Pa če pogledamo še gospodarski vidik, srednjeročno in pa dolgoročno si želimo kot en celovit turističen produkt to ponuditi na domačih in pa na tujih trgih kot en kolesarski turizem. Tako da mislim, da je umeščanje takih povezav ima multifunkcijske učinke. Tako. Pa ne na zadnje, recimo, primerjava z Evropo, če že primerjamo se, pa z boljšimi, če se moramo z boljšimi primerjati. Nizozemci so prepredeni s kolesarskimi povezavami, pa mislim, da je kar dobro gre. Ja. Sicer tam je teren je res boljši in primernejši, za tole verjetno je bilo tudi tukaj, pa mogoče, da še navežem zdaj na tole, kar nekaj težav, kar nekaj novih mostov je bilo postavljenih. To je recimo tudi tako nepredstavljivo bilo mogoče komu v Štorah, da so šli graditi most za kolesarsko povezavo ali pa kaj tak. Ampak vseeno, infrastruktura ostane. Ne? Infrastruktura ostaja, ni namenjena samo kolesarjem, tudi pešcem, rolarjem, tekačem, predvsem pa se je stremelo k tej varnosti. Tako, tako. Sva Stopinšek, mogoče kakšna, kako pa je s kolesarskimi povezavami v prihodnje? So še kakšni načrti tukaj, seveda, na območju teh 31 občin? Ja. Zdaj mogoče, da sam povem, koliko smo zdaj v tem obdobju zaključili, ni samo Celje, Štore, Šentjur, no, Celje, druge, Žalec. Ja. Dela se tudi na Dobrni. To pomeni povezava Dobrna-Lemberg. Letos pomladi oziroma maja se je zaključila Huda luknja, ki ima po Števcih zelo velik obisk, odkar so namestili Števce do včeraj, je bilo že več kot 45 tisoč kolesarjev v eno smer. Potem lani se je zaključila že povezava tudi Velenje, Šoštanj, Šmartno pa Kimozirje. In pa dokončati je potrebno od Šentjurja, Šmarja, Rogaške Slatine, Rogaco. Tako da, ko bo to zaključeno, bomo imeli v bistvu samih povezav 90 km, od tega imamo Novograden 48, Celje Laško pa smo že zaključili nekaj časa nazaj, kljub temu, da nam tam manjka ta odsek. In tukaj bi se navezala na naše načrte, ki jih še imamo, v nov dogovor za razvoj regije.
vključujemo tri kolesarke in sicer en del od Celja do Vojnika. Tam nam bo še manjkal potem ta kos. Ja, črna luknja, kako ja, bi rekli. Tako, ta kos nam bo še manjkal in bomo iskali vse možne vire, ker je to v bistvu ena taka hrbtenica od Koroške preko Hude luknje, potem Velenja, Dobrne in potem do Celja in naprej dejansko proti Hrvaški. Ne. Ta hrbtenica nam je zelo pomembna in bomo usmerili zelo veliko energije v to, da slej ko prej pridemo do zaključka. Potem PZI dokumentacija je zaključena praktično tudi od Žalca proti Vranskemu. To sicer ne vključujemo v DRR, ampak bomo iskali druga sredstva. In pa v dogovor imamo še vključeno en del povezave od Velenja do Šoštanja, kjer izboljšujemo prometno varnost. Manjka nam v bistvu praktično skoraj da komplet Spodnja Savinjska. Računamo, da bomo tudi v okviru te popoplavne obnove lahko iskali sredstva tako od Žalca do Vranskega, kot tudi od Žalca proti Letušu. In pa proti Zgornji Savinjski, tam smo tudi že predstavljali idejne projekte lastnikom zemljišč. PZI dokumentacija je pa zaključena proti Gornjemu gradu. Potem nam manjka še povezava od Vojnika proti Zrečam in pa Slovenskim Konicam. Tam so idejni projekti tudi zaključeni in pa je potrebno nadaljevati z aktivnostmi glede izvedbene dokumentacije in urejanja zemljišč. Ter zelo, zelo pomemben del od Celja proti Laškemu, tam imamo en kos, kjer je v bistvu PZI dokumentacija zaključena. Manjka nam eno zelo pomembno mnenje oziroma soglasje, soglasje dajalcev, tako da si želimo, da tudi tukaj se nam iz rdeče posveti zelena luč. Tako. In v Laškem računaj tudi s pomočjo civilne inicijative to zadevo pospešiti. Ne? Mislim, da ravno v teh dneh, če se nam tako, tako, ja. Zdaj za umestitev takšnega linijskega objekta v prostor rabimo vsaj tri zadeve. Ne? To pomeni zemljišča, denar in pa projektno dokumentacijo z vsemi soglasji. Projektno dokumentacijo imamo, nimamo pa še enega soglasja. Tako, aha, okay. Dejansko, potem, ko se, bomo rekel, uporabi ta izraz, papirologija uredi, je dejansko samo še majhen korak. Dejansko, če prav razumem, je ta del, ki ga zdaj vi opravljate, dejansko težji in dlje trajajoč, kot potem sama izgradnja. Ja, zagotovo. Ja. Tudi vmes, recimo konkretno za Celje, Štore, Šentjur, lahko rečem, da je bilo veliko rdečih luči, tako na strani lastnikov zemljišč, pa kolesarke se ne da umestiti kot en špagetov prostor, ja, ne, da se umikaš posameznim zemljiščem, poleg tega tudi imeli smo kakšno negativno mnenje, aha, recimo strani Slovenskih železnic, pa smo potem uspeli, da smo dobili pozitivno mnenje. Ja, ker je volja je potna, tako, kako pravijo. Ja. Tako, spomenem, mogoče pa za konec, pa greva še malce stran, ker ste že tukaj v studiju kot direktorica Regionalne razvojne agencije Savinjska, pa bi še mogoče kakšne druge projekte aktualne pri vas omenili. Pred nedavnim smo tudi na televiziji Celje poročali o projektu Living Castles, pa projekt Poni Savinjska za podjetniške izzive, pa štipendijske scheme, mogoče kaj bi izpostavili sami, kot še tisto, kar vam... Ja, Poni Savinjska je en tak podjetniški projekt. Mi smo dejansko edini v Sloveniji, ki smo ga zasnovali, da se selimo po regiji, da nismo ves čas samo v Celju, samo na enem mestu, ampak da gremo čim bližje podjetjem, čim bližje posameznim udeležencem.
Zelo na kratko, v 4 mesecih je 11 zaposlenih pri nas na Regionalni razvojni agenciji Savinjska, dobijo plače in vse tisto, kar pa še zraven. Njihov namen pa je, da 4 mesece hodijo v službo in se naučijo, kako svojo podjetniško idejo razviti do te mere, da lahko potem po 4 mesecih odprejo svoje podjetje. Tako da to je v bistvu en tak izobraževalni sistem, prepreden z zelo različnim znanjem strani različnih podjetnikov, notranjih mentorjev, zunanjih mentorjev. Prvo skupino smo zaključili letos v Celju, zdaj le počasi zaključujemo z drugo skupino, ki je v Šentjurju in sicer v Gorici pri Slivnici v Aureji. S 1. decembrom štartamo s 3. skupino v Nazarih. Lahko rečem, da udeleženci so zelo zadovoljni, ker lahko se res te 4 mesece posvetijo izključno temu, da potem vstopijo na svojo samostojno podjetniško pot. Intenzivno se zdaj ukvarjamo z regionalnim prostorskim planom. 5. septembra je Svet regije nas potrdil, da smo pripravljalec regionalnega prostorskega plana, čakamo še na pogodbo strani MNVP-ja in to bo v bistvu tudi ena taka strateška usmeritev ali pa en strateški pogled na Savinjsko regijo in računam na to, da odgovorimo na marsikatero vprašanje, predvsem kar se tiče prometnih tokov, umeščanja v bistvu enih takih večjih infrastrukturnih projektov v regiji. Potem nas čaka regijska celostna prometna strategija, ki je vključena v dogovor za razvoj regiji, potem regijski center mobilnosti in pa precej se bomo zagotovo ukvarjali na regijskem nivoju, da zdaj te kolesarke počasi ponudimo tujim turistom. Tako. Bojana, hvala za tele odgovore, hvala za obisk v studiju in vse dobro naprej. Hvala lepa tudi vam. Svidenja. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, s tem pogovorom pa tudi zaključujemo tokratno tedensko izdajo. Hvala lepa za pozornost in kot vedno vabljeni v našo družbo znova prihodnjo sredo. Srečno.